Cenjene gledalke in gledalci, še enkrat voščim dober dan. Spet smo sliko v ljubljanskih Stožicah. Pred nami je finale turnirja Ljubljana Open, turnirja za nogometaše stare 12 let oziroma mlajše. V velikem finalu se bosta pomerila madžarski predstavnik MTK iz Budimpešte in hrvaški Dinamo iz Zagreba. Za Mađare igrajo Benče Fargaš, Farjani, Đurdo, Tolgeš, Miknjočki, Varkoni, Takač, Cujgeber, Bađi, Koznovski, Kata, Kozma, Varga, Poljuka, Molnar, Čaba in Jabljko. Za zagrebški Dinamo pa Herček, Mamić, Pejč, Heteši, Gvardiol, Kozina, Švart, Tomek, Jurčec, Vidović, Palić, Blagojević, Rovis, Katoša, Brodarić, Alkul, Borovac in Vukčević. Sodniki na tem finalu, glavni Mitja Žganec, pomočnika Asmir Sagrković in Tomislav Pospeh. Torej, pred nami je v tekmovalnem smislu le še zadnje dejanje tega turnirja. V beli opremi nogometaši MTK-ja, v modri zagrebški Dinamo in seveda še naprej ob meni sekretar nogometnega kluba Bravo, ki je tudi organizator tega turnirja, gospod Matjaž Jakopič. Še enkrat dobro dan in dobrodošlica na našem komentatorskem mestu. V finalu MTK in Dinamo. To je ponovitev lanskega finala in najbrž sta si ti ekipi tudi zaslužili, da igrata najpomembnejšo tekmo tega turnirja. Ja, prav gotovo. Ekipi sta sigurno prikazali najboljši nogomet v dosedanjem delu. Res kvaliteta nogomet. Potrditev lanskega finala pa pomeni prav gotovo, da imata oba kluba izredno dobro mladinsko nogometno šolo, a ne? In prav ki zagotavlja napredek nogometa v njihovih sredinah. Resnično mislim, da bomo tako kot v tekmi za tretje mesto tudi v tej tekmi uživali v nogometu, v potezah mladih nogometašev, hitrosti, spretnosti in seveda tudi goli. Ja, tole je bila že prva nevarna akcija. Akoš Poljuka je tale nogometaš, ki ga vidimo na zaslonih, odlično je prodrl, tudi zelo dobro streljal, ampak bil je malce premalo natančen. Matjaž Jakopič je govoril o tekmi za tretje mesto, če slučajno niste spremljali, potem moram reči, da ste marsikaj zanimivega zamudili. Res izjemno predstavo sta ponudila Bravo in Groningen, medtem ko so nogometaši Dinama v prvi nevarni akciji, ampak podaja v kazenski prostor Frana Tomeka je bila vendarle preslaba. Matjaž, pred tekmo ste dejali, da ste opazili, da oboji igrajo izjemno lepo, torej lahko predvidevava, da bo prava atrakcija tudi tale obračun za zmago na turnirju. Ja, mislim, da bomo gledali res dober nogomet. Tudi če pogledamo že samo postavitev, vidimo, kako so že taktično usposobljeni v sistemu 4-2-3-1 v obe ekipi in kako igrata kombinatorno. Napad sedaj Mađarov. Dinamo je pravzaprav ekipa, ki je prevladovala na turnirju Ljubljana Open. Govorim o prejšnjih izvedbah tega turnirja, ampak omenili ste v pogovoru pred temi zaključnimi boji, da se vam vendarle zdi, da tokrat Zagrebčani niso prišli v Ljubljano v najmočnejši postavi. Mar to pomeni, da so lahko Mađari favoriti v tem finalu? Ja, tudi na prikazano igro v pretekmovanju, a ne, se mi zdi, da so bili mnogo bolj konkretni mađarski igralci, mađarska ekipa, ki je pokazala mnogo več
mnogo več kombinacij, mnogo več akcij in pravih rešitev, tako da mislim, da je tudi čvrstine, ne, in mislim, da je letos MTK kvalitetnejša ekipa od Dinama. Je pa res tudi nekaj, kar je potrebno izpostaviti, namreč Dinamo na kar štirih tekmah tega turnirja izmed petih sploh ni prejel zadetka, torej gre najbrž za ekipo z odlično obrambo, ki je klonila samo dvakrat in prav to tudi veseli organizatorja, kajti Bravo je bil edina ekipa na tem turnirju, ki je dosegel zadetka in sicer kar 2-2 Dinamo, čeprav je potem izgubil z 2-4. Ja, res je. Dinamo, Dinamo je vedno, vedno in povsod eden favoritov. Eden favoritov in njihovi igralci. Jaz mislim, da šola, Dinamova šola je ena najboljših v Evropi. A to Zagrebčani dokazujejo že zadnja leta, ne samo v tej kategoriji, tudi nižjih in višjih praktično. Ga ni turnirja teh mlajših selekcij, na katerih oziroma po katerih potem ne bi govorili veliko prav o delu z mladimi pri Dinamu. Medtem smo videli že eno zanimivo akcijo. Antonio Vukčević je prodiral in potem tudi streljal. Antal Benče, vratar MTK-ja, se je izkazal. Antonio Vukčević pa je bil že dvakrat v nevarnih prodorih, no sedaj pa prekršek in prosti strel za nogometaše MTK-ja. Glede na to, da so vratarji nizki pri teh letih, pa kot sva že govorila, med tekmo za tretje mesto je tole že kar položaj, iz katerega se da ogroziti vrata nasprotnika. Ja, pre tekmovanju so dosegali že iz sredine igrišča zadetke, ne? Tako da tole je kar nevaren položaj v tej starostni kategoriji. Evo. Akoš Cujbiger strelja in je popeljal MTK v vodstvo z 1-0. Akoš Cujbiger je odlično izvedel prosti strel. Petar Herček, vratar Dinama, je bil prenizek in to so te situacije, ki jih zelo slabo poznamo iz članskega nogometa, ko seveda vratari nimajo prav veliko možnosti za uspeh in bilo je moč razbrati že iz Matjaževih besed, da je tole pravzaprav kar že lepa priložnost za ekipo, ki ima takšen prosti strel. Oddaljenost je bila vendarle večja od 30 metrov. 35, 36 metrov. Ja. Ampak vseeno zadetek, no in Mačari se dajo v prednosti, Dinamo pa bo jasno želel odgovoriti. Dinamo, ki je prejel šele tretji gol na letošnji izvedbi turnirja Ljubljana Open, je pa sedaj v novi obetavni akciji. Ivica Vidović prodira, no potem pa mu je žoga ušla in pripadla bo mađarskemu vratarju Antalu Benčeju. Torej danes spremljamo ponovitev finala iz lanskega leta in to je tudi obračun dveh ekip, ki sta zmagovali na Ljubljani Open, namreč MTK je bil šampion turnirja izvedenega leta 2010. Dinamo v novi obetavni akciji, nekaj smole sedaj za goste, Varkoni, Bence, Varkoni je dobil žogo v glavo, potem pa se je od njega odbila z igrišča in to bo kot za zagrebške modre. Izvajalec iz kota bo Ivica Vidović. Predložek Vidovića, no, en mađarski vratar dobro postavljen, Anta Benče, tako vidimo tudi precej višji od Petarja Herčka pri Dinamu. Vsaj kar se vratarjev tiče, mislim, da ima res lepo prednost mađarska ekipa. Ja, prav gotovo, tudi fizično so dokaj močnejši. Tako da mislim, da so resno kvalitetna ekipa za to starostno kategorijo. Dominik Šuart je bil nogometaš, ki je zaključil napad Dinama. Dinamo spet v nevarni akciji, ampak izkazal se je Antal Benče. Potem, ko je prodiral Fran Tomek, res da položaj ni bil najboljši, malce preveč v desno je dobil žogo. Pa
medtem žoga z igrišča, out za nogometaše MTK-ja. Torej MTK, zmagovalec turnirja 2010, zmagovalec prvega turnirja je bil hrvaški predstavnik splitski Hajduk, potem 2009 slav je Dinama, vmes MTK, potem pa je trikrat zmagal oziroma pokal za zmagovalca romal v hrvaško prestolnico po zaslugi Dinama, ki je absolutni gospodar na turnirju Ljubljana Open, ki se spet počasi izteka s tem velikim finalom. Matjaž Jakopič, mislim, da je tale finalni obračun med drugim tudi priložnost, da vi, ki ste spremljali ta turnir, vendarle podate oceno, ga morda primirate s prejšnjimi. Glede na samo kvaliteto, mislim, da je bil eden najkvalitetnejših, morda ne najbolj kvaliteten, vendar sigurno eden najkvalitetnejših, tako po samih udeležencih, kot tudi po prikazanih igrah, da smo videli kar nekaj kvalitetnih igralcev, da pa nismo videli na tem turnirju kakšnega ekstra igralca, ki bi dejansko odstopal od vseh. Tako kot smo to videli na preteklih turnirjih. Ne? Ekipe so izredno izenačene, vse igrajo podroben nogomet, ni več tistega nabijanja žoge, vsaka žoga ima smisel, vsako žogo se želi speljati izpred gola, tako da se vidi želja in volja po igranju in seveda tudi učenje trenerjev, tehnike, znanja, kar se potem v kasnejšem obdobju nadgradi z močjo in pa čvrstino. Za organizatorja je ne nazadnje prišla nagrada tudi pred nekaj minutami, ko je bila odigrana tekma za tretje mesto, če morda niste spremljali, potem naj povem še enkrat, nogometaši Brava so v izjemno razboljivem obračunu premagali nizozemskega predstavnika Groningena s 3-2, 1-1 je bilo po rednem delu, potem pa po izvajanju 11 metrov vendarle zmaga gostiteljev in če niste spremljali tekme za tretje mesto, potem naj povem, kdo vse so udeleženci oziroma kako se je razpletal ta turnir. 12 ekip iz 7 evropskih držav, v tekmi za 11. mesto je Him, ki premaga Olimpijo s 3-0, v tekmi za 9. mesto Žilina Rijeka, najprej brez golov, potem pa po izvajanju 11 metrov 3-2, enak izid le da po rednem delu, v tekmi za 7. mesto med Boltonom in Šturmom na turnirju, ki je potekal vse od petka, potem za 5. mesto Domžale Maribor 0-2, no sedaj pa čakamo le še na razplet velikega finala, po katerem bomo dobili zmagovalca, nasprotnika MTK iz Budimpešte in zagrebški Dinamo. Nogometaši Dinama pa imajo sedaj priložnost, pa da pridejo do izenačenja, čeprav je vratar madžarske ekipe višji, a Dinamo se je odločil za uigrano kombinacijo, iz katere se je potem ponudila priložnost, ki pa jo je zapravil Jurica Jurčec. Jurica Jurčec je bil igralec, ki je zgrešil tako rekoč celo žogo, ampak ogromno je še časa do konca, zato mislim, da tole niti slučajno ni bila zadnja priložnost za ene ali druge. Dinamo že v naslednji, še nevarno, spet Jurčec v priložnosti, ki pa ni prišel do strela. Joško Gvardiol je predtem poizkusil presenetiti Antala Benčeja, ki pa je res izvrsten vratar. Matjaž Jakopič, lahko rečeva, da kar najboljši na tem turnirju. Ja, tudi po konstituciji, ne, vidite, da je izredno velik, močan, spreten in imel kar nekaj zelo, zelo kvalitetnih obramb. Čeprav mislim, da bi lahko kandidiral kot za najboljšega vratarja z vratarjem Šturma. Šturma, ki je dejansko pokazal kvalitete sodobnega vratarja, ki je bil pravzaprav zadnji igralec obrambe v večini primerov, ne glede na to, da je bil
za glavo morda manjši od mađarskega vratarja, je pokazal nekaj res izrednih obramb in pa tudi intervencij izven kazenskega prostora, ne, kar je nujnost za sodobnega vratarja. Ja, pravijo, da v sodobnem nogometu pravzaprav vratar tudi že mora biti kar igralec, ampak koliko pravzaprav trenerji se posvečate tovrstnim prijemom, namreč da vratarje učite igre z nogo, je to pravzaprav že ena tistih prioritet ali se temu posvečate kasneje? Ne, to je zdaj že sodobni model treniranja vratarjev, ki se morajo vključevati v igralne situacije, ki morajo igrati čim več tudi za ekipo. Kajti, če gledamo tekme na najvišjem nivoju, vidimo, da vratar se v bistvu vrže tako, kot se v preteklosti delal parade, se vrže recimo 4-krat, 5-krat na tekmo, kar je že veliko, ne? Vse ostalo pa ima intervencije v glavnem z nogami. Dinamo še naprej v zaostanku, MTK vodi z 1-0, ampak čeprav so Mađari v prednosti, dosegli so gol iz prekinitve, iz prostega strela. Mislim, da Zagrebčani več igrajo, da so nevarnejši, da so si priigrali že nekaj res lepih priložnosti. Mađari pravzaprav niti ene same. Ja, res je. Mađari so izredno, nekako preveč izgubljajo sigurnih žog. Ne? Zagrebčani izredno veliko tečejo, obvladajo žogo, ne zapravljajo po nepotrebnem, vendar žal niso izkoristili priložnosti za zadetek, ne, kar se jim lahko moščuje. Ja, Dinamo išče v prvi vrsti izenačenje na tem dvoboju. Naj povem še enkrat, če bo izid neodločen po rednem delu te tekme, potem izvajanje 11 metrov, enako kot v obračunu za tretje mesto na tem dvoboju. Ena proti nič torej ostaja za MTK iz Budimpešte. Pred nami le še sklepni trenutki v tem prvem polčasu, še naprej kaže, da ga bodo dobili Mađari in tako prišli v nadaljevanje z minimalno prednostjo. No, sedaj so se nogometaši MTK-ja vendarle vsaj nekoliko otresli pritiska Zagrebčanov. Na ta način lahko zajamejo sapo tudi mađarski branilci, čeprav Dinamo nenehno išče možnost, da bi lahko prišel priložnost. Sedaj je še ena obetavna akcija. Mihael Rovi se je dobro boril, ampak Antal Benče res dokazuje, da gre za izjemno perspektivnega vratarja. Mađari enostavno ne zna igrati z dolgimi žogami, ne? In seveda vsako žogo želijo izpeljati izpred svojega kazenskega prostora, kar pa botruje se tudi precej napakama. Ne? In zato je ta pritisk lahko nevaren tudi za njihov gol. Hrvatov nevaren za njihov gol, ne? V vsaki situaciji. Dinamo bo nedvomno napadal najmanj do trenutka, ko bo dosegel, če bo seveda dosegel zadetek za izenačenje. Dobro posledovanje med tem Ivice Vidoviča. Prodiral je pri MTK-ju Peter Farjani. Ja, Mađari spet hitro izgubljajo žogo in to kar nekakrat zapovrstijo v kratkem časovnem obdobju. No, sedaj pa nekaj več prostora za branilca Varkonija, ki lahko nekoliko bolj v miru pripravlja napad. Tudi Hrvati so se sedaj pomaknili nekoliko bolj proti sredini igrišča, spet le za trenutek prestregli, tole podajo. MTK pa sedaj v obetavni akciji, to je lahko priložnost, toda v offsedu je bil Akoš Poljuka, sicer bi lahko Mađari kar iznenada spet odigrali proti napad in prišli do pravzaprav prve priložnosti na tem obračunu. Kot sem že dejal, gol je padel iz prostega strela, hitro je zadel Akoš Cujgeber za ekipo MTK-ja.
V lanskem finalu je bil Dinamo tudi podobno podjeten, ampak za razliko od tega obračuna precej bolj učinkovit. Matjaž Jakopič, prvi polčas je končan. 1-0 za MTK. 1-0 za MTK, s tem, da mislim, da je Dinamo prikazal nekaj več kvalitete, ki pa jo ni izkoristil. V nadaljevanju pa bo seveda tekma prav gotovo tudi izenačena in kolikor se ne bo nekoliko spremenili, MTK ne bo nekoliko spremenil igro, bo verjetno dobil zadetek. Ja, toliko za enkrat, za minuto ali dve se bova poslovila, potem pa pred nami še drugi polčas finala turnirja Ljubljana Open.